Tako, dobrodošli še na zadnjih dveh današnjih delavnicah, ki bosta skupaj trajali 90 minut. Najprej torej v prvih 45 minutah o tem, kje in kako objavljati, o tem gospa Bernarda Korec in magistrica Dunja Legat, na to pa še o upravljanju z raziskovalnimi podatki, gospa Brina Klemenčič in pa magistrica Dunja Legat. Izvolite. Lep pozdrav. Pozdravljeni. Sem Bernarda Korez, univerzitetne knjižnice, redaktor bibliografije, skrbim za promocijo. Zdaj prvič danes preko Teamsov predavam, tako da če bi kakšne nerodnosti, se opravičujem. Torej, danes ste že kar dosti informacij slišali, upam, da niste preveč utrujeni že od vsega. Na začetku ste slišali, kako iskati vire, pa potem kako jih uporabiti, kje vse so najdljivi, kako se jih shraniti, da jih imate na voljo za nazaljno citiranje. Zdaj bi še pa malo pogledali, v bistvu na hitro vam bom predstavila, ker je malo časa odprti dostop in nepoštene založniške prakse. O vrednotenju pa lahko se nam pridružite decembra, ko bomo posvetili eno predavanje prav samo o vrednotenju. In sicer odprti dostop je v bistvu gibanje, ki se zdaj že razširilo na odprto znanost, ki vključuje tako odprti dostop, objavljanje v odprtem dostopu, raziskovalne podatke, ki so opremljeni z FAIR podatki in z načrti ravnanja, skupnostna znanost, tako imenovano citizen znanost in pa odprto izobraževanje. O podatkih vam bo več povedala za mano Dunja Legat. Zdaj v bistvu odprta znanost je postala pač vse splošno gibanje za željo, da bi se na nek način denar, ki je namenjen raziskovanju, namenil predvsem raziskovanju samem in da bi bili tudi rezultati tega raziskovanja vsem dostopni pod enakimi pogoji, se pravi, da edini pogoj bi bil ne denar, ne plačilo, ampak dostop do svetovnega spleta. Zato so že tudi vsi razpisi, ki so financirani z javnimi sredstvi, osredotočen je zelo na to odprtost, se pravi na Open Science Policy, začelo se to že z razpisi Horizon 2020, Horizon Europe pa daje temu še večji poudarek in seveda se mora tudi naš javni financer za raziskovalno dejavnost, to je RRS, temu prilagoditi in ima že odprto znanost ali pogojeno ali pa zaželjeno v svojih raznih pravilnikih in razpisih. Med drugim so se pojavile tudi altmetrike, v SIKRIS-u so že dve altmetriki vključeni, ena, ki se prav imenuje altmetrika. In sicer te altmetrike na samo vrednotenje ne vplivajo, povedo pa avtorju, kako je v bistvu dejansko njegovo delo, njegove objave, kako so odmevne v javnosti. In sicer tukaj vidimo, da štejejo te alternativne metrike, tako objave, kadar vas omenijo v blogih, v Twitterih, v ostalih družbenih omrežjih. To je samo prikaz, kako se izpišejo v bistvu te altmetrike, če si naložite bibliografijo preko SIKRIS-a. In sicer je to skrčeno oblika, to pa malo razširjena, ker vam že takoj pri izpisu bibliografije pokaže, kje so vas opazili. Kadar pa to odprete, pa dobite še potem več podrobnejših podatkov. To je bolj kot informacija. Zdaj, v sodelovanju z dr. Ojstroškem na Univerzi v Mariboru se je razvil ta nacionalni portal odprte znanosti, to je v bistvu vseslovenski portal, kjer tudi lahko iščete sive literature in kjer je tudi, seveda poleg vseh ostalih literatur, to mislim predvsem zaključna dela, kot so diplomske naloge, ki vam tudi znajo biti koristne pri raziskovanju, so pa v bistvu na ta nacionalni repozitorij vključeni že skoraj vsi javni repozitoriji v Sloveniji. Na Univerzi v Mariboru se seveda tudi moramo biti v koraku s časom, tudi glede odprte znanosti. To od nas zahtevajo v bistvu evropski financerji, zahteva to nacionalna strategija, ki so jo sprejeli na RRS in pa priporočila evropskih univerz.
In lahko se pohvalimo, da je prav Univerza v Mariboru kot 475. takrat ustanova na svetu podpisala Berlinsko deklaracijo in tudi kot prva univerza v Sloveniji in prav tako Dora deklaracijo in Leidenski manifest tudi kot prva univerza v Sloveniji. V strategiji Univerze v Mariboru je tudi vključena tudi odprta znanost in odprti dostop. Seveda pa nam je to še bolj v interesu zaradi arhiviranja in javne objave znanstvene dediščine Univerze v Mariboru preko repozitorija DKUM. Infrastruktura, ki v bistvu našim avtorjem že omogoča vsaj delno odprt dostop, je seveda digitalna knjižnica in prav tako univerzitetna založba Univerze v Mariboru omogoča objavljanje po načelih odprtega dostopa. Povedali bi samo, da so v bistvu vse te stvari tudi polinkane in da grem danes res hitro skozi, ker je malo časa. V Univerzitetni knjižnici Maribor smo pa v bistvu pripravili kar nekaj tudi raziskovalnih vodičev glede odprte znanosti. Ta glavni je ta Odprimo um, kjer dobite vse informacije, tudi informacije o ugodnosti raziskovalcev, osnovne informacije, kaj to odprta znanost je, kaj odprti dostop je. V pripravi je pa tudi že posebno raziskovalni vodič za raziskovalne podatke. Prav tako je Univerza v Mariboru vključena v evropski projekt NIFOS in sicer konkretno Univerzitetna knjižnica Maribor, sklopu katerega razvijajo infrastrukturo raziskovalnih podatkov, ampak o tem vam bo več potem v nadaljevanju povedala Dunja Legat. Če pa pogledamo naše objave naših zaposlenih na Univerzi v Mariboru, pa vidimo, da je v bistvu kar velik del objav, ki so vključene v Web of Science, se pravi približno malo manj kot ena tretjina, so že objavljene v odprtem dostopu, prav tako v skupu so podobni podatki. Zdaj, kje deponirati? Seveda v repozitorijih. Veseli smo, da je naš repozitorij DKUM tudi na tem evropskem zemljevidu repozitorijev, ki jih financerji priznavajo. Sicer pa na tej spletni strani OpenAir lahko poiščete vam ali vaši stroki primerni repozitorij za vašo stroko. OpenAir je sicer tudi ustanovil en zenodo splošen repozitorij, ki je namenjen predvsem tistim, čigar institucije nimajo svojih repozitorijev. Mi pa seveda zaradi gradnje naše dediščine znanstvene priporočamo, da pri tem uporabljate DKUM. Politike odprtega dostopa v bistvu niso nič drugega kot to, kar ste verjetno že slišali, diamantna, zelena, zlata pot. Kako objavljati v teh raznih politikah? Diamantna pot je v bistvu tista, ki je največji približek temu, kar naj bi odprti dostop bil, in sicer, da obstajajo revije ali pa založnik, ki brez plačila APC-ja objavijo v prostem dostopu. Revije lahko poiščete na spletni strani DOI, njihove politike pa preverite na spletni strani Sherpa Romeo. Zlata pot je pa v bistvu odprto dostopni časopis, objavite v odprto dostopnem časopisu, seveda po isti poti ga poiščete, preverite politiko, seveda pa vedno je potreba, ta informacija o politiki na spletni strani Sherpa Romeja so pravzaprav samo informativne, zato je vedno pametno še pri založniku preveriti, preden pošljete članek v recenzijo, preden ga oddate, da se vam ne bi zgodilo, da bo potem financer, na primer, zahteval od vas zlati odprti dostop, vi pa tega ne boste mogli zagotoviti. Seveda so pa vsi članki, ki so v odprtem dostopu objavljeni, tudi opremljeni za licenco, ker to, če je v odprtem dostopu, še ne pomeni, da lahko prosto počnete z njim, kar želite, ampak to omejite s CC licenco. Odprti dostop, sem pa pozabila prej pomeniti, pa tudi v dobro avtorja, ker mu ostanejo tudi materialne pravice. Razen pri hibridnem, ker se mu lahko zgodi, da avtorje ne bodo ostale tudi nematerialne, ampak samo moralne pravice. Postopek je enak, pri hibridnih so običajno APC-ji zelo visoki, gre pa to za objave v revijah, ki sicer načeloma niso revije same po sebi prosto dostopne, pač pa omogočajo,
da se posamezni članki v revijah objavijo kot prosto dostopne in zato je seveda treba plačati APC. APC je Article Processing Charge, ki naj bi pokrival stroške promocije tiste objave. Obstaja pa potem še ta zelena pot, to pa je v bistvu, kadar vi na naročniškem znanstvenem časopisu, ki ni odprto dostopen, objavite neko objavo preko SharePoRMA-ja, preden pošljete v objavo, preverite, kaj vam ta založnik dovoli in običajno dovolijo objavo v nacionalnem ali pa institucionalnem repozitoriju, ampak tisto zadnjo verzijo, ki je označena s tem crossmarkom, to pomeni, da je ta zadnja verzija v bistvu se ne bo več spreminjala po vsebini, se pravi, je šla že skozi recenzentski postopek, se bo pa spremenila še samo grafično, da bo grafično opremljena za objavo pri določeni reviji. Temu pravimo postprint, to je sprejet rokopis, ki je že bil recenziran in je to zadnja verzija, ki se ne bo spreminjala. Objavljen članek je pa ta, ki ga objavite v reviji, s tem, da če greste po zeleni poti, vam založnik pač verjetno ne bo te verzije objavljati ne na spletu, nikjer na spletu, ne na družbenih omrežjih, ne v repozitorijih. Kot sem prej omenila, ta znak je pa ta, ki v bistvu zagotavlja, da gre res za zadnjo različico članka pred grafičnim oblikovanjem brez spremembe vsebine. Potem poznamo tako imenovano tudi črno pot, o kateri se dosti ne govori, sem jo pa danes pravzaprav bi jo rada predstavila, zato ker gre to v bistvu za nelegalno objavljanje večjega števila objav, ta Sci-Hub ste verjetno že slišali, mogoče tudi celo uporabljali. V bistvu gre to za nelegalno stvar, ki krši avtorske pravice, ki dejansko je to kraja avtorskih pravic in pač, če uporabljamo objave etično in se držimo zakonodaje, tudi Sci-Huba ne bi smeli uporabljati. Prav tako pa je treba biti previden na družbenih omrežjih, kaj sami objavljamo, ker dosti krat tudi na družbenih omrežjih avtori objavijo svoje članke, pri tem pa ne preverijo, ali jim založniki to dovolijo. Research Guide posebej podarjam, zato ker ima Univerza v Mariboru že kar dosti članov z univerze in ima tudi svoj profil in vam svetujem, da če boste uporabljali družbena omrežja raziskovalna, da se mogoče odločite za Research Guide, ker boste s tem v bistvu povezani z bom rekla, komuno Univerze v Mariboru. Res moramo paziti, kaj objavimo na teh družbenih omrežjih, ker so že tudi bile v Ameriki tožbe, ker so pač nekaj, recimo Akademija Edu je objavljala kar cele sezname člankov, ki so bili potem prosto dostopni in seveda po založniki zorganizirali in so v bistvu zahtevali takojšen odmik in so jim zagrozili tudi z finančno posledico. SharePoRMA je v bistvu spletna stran, kot sem že prej povedala, kjer vi za posamezno revijo ali pa za posameznega založnika lahko preverite, kaj vam dovoli. Se pravi, katero verzija vam dovoli in kam jo lahko odložite. Kadar gre za zlati dostop, vidite, da nekih velikih omejitev ni. Pri hibridnem dostopu morate pa biti zelo pazljivi in seveda morate biti tudi pazljivi glede te informacije, ker ta vam je v bistvu samo napotek, preden pa se odločite, da boste pri katerem založniku oddali svoje delo, pa še prej preverite pri založniku samem, ali so te informacije resnične oziroma ali se ni med tem časom, ko so objavljene na SharePoRMA-ju, tudi že kakšen pogoj spremenil. Strošek procesiranja APC v Sloveniji še ni urejen, tako kot je v nekaterih evropskih državah, kjer imajo poseben budžet samo za plačilo APC-jev. Pač pa ARRS vsako leto objavi javni razpis za povračilo stroškov znanstvenih objav, ampak nažalost samo v tej najvišje kotirajoči reviji Impact Faktorjev in pa za povračilo za nazaj, se pravi, morate vi že imeti objavljen članek in že plačati APC in pa samo za tiste članke, ki so nastali
na osnovi projektov financiranih sredstvi ARRS, se pravi, da je pri samem članku ARRS tudi naveden kot afiliacija financiranja. V pač elektronski baze in elektronski viri se nabavljajo preko konzorcije in seveda Univerza v Mariboru tudi članica teh konzorcijev. In v sklopu teh pogajanj, ko nabavljajo ali revije ali baze, se seveda izpogajajo tudi za kakšne popuste, ugodnosti. Ti popusti so objavljeni na raziskovalnem vodiču Odprimo um. Tukaj je link, ampak zdaj ne bom odpirala, ker pač nisem toliko domača na Teamsih, da se mi ne poruši. Ampak boste lahko to pogledali sami, ker boste dobili te prosojnice. To je pametno sproti, kadar se odločate, da boste kje objavljali, kadar iščete, kje boste objavljali, preveriti, ker se te ugodnosti spreminjajo letno, včasih tudi mesečno, odvisno od pogojev, ki si jih izpogajajo konzorciji z založniki. Seveda, zdaj smo slišali, na kakšen način lahko v odprtem dostopu objavimo in, kot sem že prej omenila, pač moramo vse objave tudi opremiti z licencami. V odprtem dostopu, teh licenc je sicer več, ampak v odprtem dostopu je zdaj nekako svetovno najbolj v uporabi ta CC licenca. Verjetno ste za to že slišali, Creative Commons. Običajno je CC licenca navedena ali na prvi strani dela, ali v kolofonu, kadar gre recimo za monografijo, ali v članku na prvi strani članka. Ta licenca, v bistvu z licenco, načeloma jo določi avtor oziroma avtori skupaj, lahko pa tudi založnik in te licence v bistvu jih je več vstopen. Ta nič pomeni, da v bistvu avtori ne omejujejo ničesar, lahko ti s tem delom počneš, karkoli hočeš, ga spreminjaš, seveda ga ne smeš dobesedno kopirati, v vsakem primeru pa tudi, če je licenca nič, ga je potrebno citirati. Se pravi, teh licenc je 6, vi z licencami določite, ali bo avtor lahko uporabljal delo samo za branje, ali ga bo lahko delil naprej in pod katerimi pogoji, in pa ali ga bo lahko spreminjal. Zdaj, te licence v bistvu avtor, kot sem rekla, ustvari sam in tukaj je spletna stran, ki je tudi polinkana, kjer v bistvu to licenco sami določite in je v bistvu zelo enostavno, ker tukaj označite, kaj dovolite in kaj ne, da se z vašim delom dela in se ta licenca sama potem avtomatizirano tukaj izpiše in jo to licenco potem prenesete na tisto delo, ki ga boste objavili. Zdaj slišali smo o odprtem dostopu, slišali smo o licencah, ampak v bistvu ni samo odprti dostop tisti, kjer objavljamo in lahko se nam zgodi, da pač gremo na en, jaz ti bom rečem, maraton do objave članka, mi si nekaj napišemo, to bi želeli objaviti, potem moramo najprej poiskati pravega založnika in urednika, potem to naše delo, bom rekla, mrcvarijo recenzenti in nam ga vračajo, ga popravljamo in po vseh teh mukah, ki znajo biti dolgotrajne, nam založnik pove, kakšne pogoje nam daje, če predtem nismo preverili in nas lahko to stane dosti tako finančno, kot tudi lahko vpliva na naš renome strokovnjaka in na koncu bog ne daj, ravno zaradi tega vam bom predstavila naslednjo temo, se nam lahko zgodi, da objavimo nekje, kjer ne bi smeli ali pa ni dobro za nas. Zakaj? Govorimo v bistvu o nezaupanja vrednih založniških praksah. To so v glavnem elektronske založniške prakse, ki niso vezane na odprti dostop in na odprto znanost, pač pa nasploh na elektronsko založništvo. In ne gre samo za revije in ne gre samo za založbe, pač pa tudi za konference in za metrike. Ko govorimo o revijah, ne vem, verjetno ste tudi že kdaj naleteli na nekaj takšnega, da ste iskali pač nek vir, in ste vsi srečni ugotovili, ja, vir imam, potem ste ga šli pa malo podrobneje pogledati, ste ugotovili, da je to malo, ali je čudna revija, ali ni recenzentov in ste razočarani ugotovili, da seveda moramo iskati naprej.
Podobno se vam lahko tudi zgodi pri izbiri, kje objaviti. Zato moramo paziti pri revijah, da pogledamo, kje izhaja, ali ima navedene kontakte, so navedeni uredniki, so navedeni uredniški odbori, ima recenzente, je recenzentski postopek v redu opisan, ali se nam pojavljajo čudna imena v teh odborih ali pri recenzentih, ali je recenzentski postopek nam obljubljal, da bo šel zelo hitro, da nam bojo v roku enih, dveh tednov že objavili, potem je to že zelo sumljivo. Seveda pa se v prvi vrsti vprašamo, ali sploh kdo od naših kolegov, ki se ukvarja z isto stroko, pozna to revijo ali založnika, ker če ga ne, je tudi že lahko sumljivo, oziroma najmanj, kar je, vam pri vrednotenju ne bo kaj dosti koristilo, ker ne bo imelo faktorja vpliva. Ločimo te revije na grabežljive, na plenilske, roparske in ugrabljene revije. Grabežljive so tiste, ki načeloma ni z njimi nič narobe, razen tega, da so zelo drage. Običajno so to veliki založniki, recimo Thomson Reuters, Springer, Elsevier, ki izkoriščajo v bistvu akademsko okolje in sicer na tri načine, tako da zelo bogato zaračunavajo objavo, pa naj bo to tradicionalna ali pa APC za prosti dostop. Istočasno recenzente delajo za njih zastonj, kot za njihovo dobro ime, in pa knjižnice še dodatno plačujejo visoke naročnine. Zato temu modelu prav tako rečemo, da je to nezaupanja vreden model, ker je v bistvu grabežljiv, ker izkorišča akademsko okolje. Potem obstajajo plenilske, roparske revije, ki so pač nastale na spletu in dejansko nimajo nekih uredniških odborov, nimajo recenzij, obljubljajo takojšnje objave. Čeprav moram reči, da je zdaj tudi že vedno več teh spletnih strani, ki so zelo, zgledajo zelo zaupanja vredne, navajajo faktorje vpliva, pri katerih pa tudi moramo biti pazljivi, ker to niso ti faktorji vpliva, ki so uveljavljeni, pač pa so ali namišljeni ali pa so jih v bistvu sami si izmislili. To je en tak primer revije plenilske, ki na prvi pogled zgleda zelo seriozno in bi človek lahko tako zaupal, ampak malo že pade v oči širok nabor področji, s katerimi se ukvarja. Potem, če pogledate tukaj, kje so indeksirane, ni nobene, bom rekla, resne baze, se pravi, ni VOS-a, ni Scopus-a. Zato, če že tega ne vidite na prvi strani, raje preverite, za kakšno revijo gre. Potem pa obstajajo ugrabljene revije, ki se pa niso niti toliko potrudili, da bi si izmislile, ne vem, svoje ime, ampak so enostavno prevzele identiteto neke priznane revije, večina kar navajajo isti ISSN, nekateri se potrudijo, pa vsaj malo spremenijo naslov. In Wolfenia je še vedno zelo zanimiva, to je bila ena izmed prvih revij, ki so, ko so odkrili v bistvu to krajo identitete revije. Namreč Wolfenia v resnici nima svoje spletne strani, ampak je to samo ena podstran na Landesmuseum Kärnten. Je pa to v bistvu ta revija, ki je res visoko kakovostna in ker so jo toliko krat v bistvu že so jim ukradli identiteto, celo na svoji spletni strani opozarjajo, katere so te revije, ki niso pravilne in da morate paziti, da ne sodelujete z njimi. Prvi dve sta že zginili med tem časom na spletu, ta zadnja pa še kar vztraja in ima v bistvu svojo spletno stran in marsikateri avtori prav pri njej še vedno objavljajo, ker mislijo, da gre to za pravo Wolfenijo. Kot pri revijah je podobno seveda pri založnikih, založniki pokrivajo, naenkrat se pojavijo, obstajajo mogoče eno leto, ampak v roku enega leta izdajajo že 30 revij z vseh strokovnih področij, zelo hitro objavijo to, kar oddate, recenzentski postopek je zelo hitro opravljen, APC-ji so praviloma nizki, sploh ne veste, s kom kontaktirate, ker so ti maili generirani, nič ne povejo, podobno kot info AFNA ali pa, ne vem, publisher AFNA, sploh ne veste, v bistvu, s kom kontaktirate na drugi strani.
In to so pač te znane, dokaj znane že primeri založb, SciencePG, Henry Stewart, Horizon, in teh, pri Intehu je zanimivo, da celo je bil prvo leto na RRS seznamo kot zaupanja vredna založba, ampak se je izkazalo, da ni tako, ker je v glavnem objavljal dizertacije kot monografije, se pravi nič kaj novega. In pa obstajajo tudi takšne prakse, zato ne se preveč razveseliti, kadar boste na mail prijeli vabilo, objavite pri nas, res bodite pozorni in preverite, kje boste objavili. V lanskem letu, na primer, je kar nekaj naših raziskovalcev na univerzo dobilo mail iz Iris Publisher, da omogočajo tudi soavtorstvo v primeru, da pač niste imeli časa končati članka, ni problem, mi imamo članke na zalogi, vas napišemo kot soavtorja in ste rešeni za eno leto. Istočasno tukaj obljubljajo, da so indeksirani v Scopusu, kar se je izkazalo, da ni res, zato res ni, ne smete zaupati samo spletnim stranem založbe, ampak res preverite dejstva. Eden izmed takšnih primerov je potem tudi dr. Olivia Dole, ki je celo kar v sedmih medicinskih znanstvenih revijah in to nekaterih kar te zaresnih so sprejeli kot članico uredniškega odbora in namreč je en raziskovalec avstralski naredil preizkus, da lahko zavedeš tudi ta resnega založnika in sicer je imel psičko, ki jo imenuje Dole, Olivia in se je prijavil kot Olivia Dole. Olivia, dol vemo, da je ljubljenček, poslal svojo sliko, reference in je bil sprejet med uredniških odborov znanstvenih revij. Tretji primer se pravi so tudi konference, običajno kar na maile dobivajo raziskovalci, da se udeležijo neke nove konference, te konference so spletne konference, izkazalo se, da dosti krat niti ne obstajajo, potrebna plačati kotizacijo, tiste objave, ki naj bi jih imel, niso potem nikjer vidne ali pa so, pa čez čas zginejo. Običajno tudi ni zagotovljen nek pravi recenzijski postopek. Ena izmed takih je bila recimo Flying Pigs, ki je bila konferenca z namišljenimi podatki. Zelo znana organizatorja takih konferenc sta pa Omix in pa Vaset. Če pogledamo, Omix obljublja konference z celega sveta, prav tako Vaset in to z vseh strokovnih področij. Če boste imeli čas, lahko pogledate ta prispevek, mislim, da traja nekje eno uro, uro pa pol. V primeru, kjer so se pa trije, mislim, da nemški raziskovalci odločili, da bojo namenoma objavili fake članek na eni konferenci in tukaj predstavijo celoten postopek. Imeli so tudi intervjuje z založniki, z raziskovalci, ne samo z Evrope, ampak tudi z Azije in z Amerike in je prav zanimivo pogledati, kaj v bistvu se vse dogaja v tem akademskem okolju v na področju objavljanja. Omenila sem, da morate paziti tudi na metrike. Zdaj tisti, ki jim to ni čisto blizu, vemo, da pač te metrike JCR in SNP sta metriki, ki se zaenkrat upoštevata samo ti dve pri vrednotenju znanstvenega dela. Ti založniki pa objavljajo, da pa so njihove revije, imajo te faktorje vpliva in tudi druge, tu sem navedla tiste, ki so v bistvu najbolj podobne po imenu tema dvema in seveda, če zdaj ti nisi z akademskega okolja, pa vseeno se ukvarja z raziskovanjem, te zna to zelo hitro zavest. Zdaj pa, da vse ne bi bilo tako črno, ne? Obstajajo orodja, ki nam pomagajo pri tem, da poiščemo zaupanja vredno revijo, založnika ali konferenco. Se pravi, najprej poprašamo med strokovnimi kolegi, ali jo poznajo, preverimo v bazah, če so res tam indeksirana, pogledamo recenzente, ali smo za katerega že slišali, ker vemo, da recenzente so običajno res priznani strokovnjaki iz nekega področja. Preverimo, če je odprto dostopna, lahko preverimo, ali je vključena v DOI, ali je založnik, član OSPE, ki je v bistvu
tudi odprto dostopna baza zaupanja vrednih založnikov. In pa seveda imamo tudi konkretna orodja. Umnik je eden izmed teh, to, kar boste našli v Umniku, je preverjeno, kvalitetno. Zdaj smo slišali, prihaja novo. In seveda na Univerzi v Mariboru imamo na srečo dostop, ker pač to plačuje ali država ali univerza, do JCR, do SNIP baze, do Web of Science in do Scopusa, kjer lahko poiščemo te revije in tukaj revije ali založnike, s katerimi želimo sodelovati. Potem preverimo tudi po seznamih ARRS, ali so te revije ali založbe na teh seznamih, če jih nismo našli v VOS-u in Scopusu. In pa seveda posamezne fakultete tudi upoštevajo, imajo dodaten seznam, pač glede na posebnosti svojih strok, ki jih prav tako upoštevajo. In če bomo izbirali ali iz teh seznamov, se ne bomo mogli zmotiti in bomo objavili pač v preverjenih revijah ali pri preverjenih založnikih. Dodatna pomoč nam je lahko tudi Ulrichs, ki pa, moram reči, da za novejše revije nima ažurnih podatkov, sicer je pa Ulrichs vredo tudi zato, ker tukaj ne samo, da najdete podatke, kje je posamezna revija indeksirana, pač pa tudi dobite tukaj podatke s kontakti, na koga se obrniti pri tisti posamezni reviji, se pravi, če hočete vstopiti z njimi v kontakt in pri njih kaj objavljati. DOAJ je v bistvu seznam preverjenih odprto dostopnih revij, pa tudi založb. DOAP pa je v bistvu seznam preverjenih odprto dostopnih knjig, pa tudi založb. V bistvu, kadar iščete vir, lahko tukaj iščete, istočasno pa tudi najdete založnika, pri katerem lahko objavljate. Šerpa Romeja, kot sem prej povedala in pokazala, vam omogoči, da najdete politike, kaj vam založnik dovoli. Na Univerzi v Mariboru smo pa tudi razvili en takšen PDF, ki je polinkan, to je v bistvu spletni PDF, do raznih teh orodij, kje iskati gradivo, vire. Imamo nekaj raziskovalnih vodičev, na katerih najdete kar nekaj odgovorov. Tukaj sem vam polinkala tudi vire, ki sem jih sama uporabljala. Vidim, da sem šla res na hitro skozi. Odprti dostop objavljanje v akademskem okolju je res v bistvu postajalo vse bolj zakomplicirano, vse več možnosti, ampak tudi pasti. Zato, kadar boste imeli probleme ali pa imate sedaj vprašanja, vas vabim ali da mi pišete na mail, ali jih lahko tudi danes postavite, ampak mogoče bi bilo najbolje, da še damo priložnost Duni Legat, da še pove kaj o raziskovalnih podatkih in bi potem mogoče na koncu skupaj odgovarjali na vprašanja.